наредили бодо возни парка автобусов. Бо банка помагала Марифарму. Представител туристичних змогливостей и сторител. Отбойкалице чака финале държавнега првенства. Поздравлени! Povprečna starost avtobusov mariborskega mestnega potniškega prevoznika Marprom je 16 let. Še letos pa v podjetju načrtujejo večjo posodobitev svojega voznega parka. Danes so tako pripravili dan odprtih urad za občane, ki so se lahko po mestnih ulicah popeljali z dvema testnima avtobusoma in se pozanimali o drugih novostih, ki jih v Mariboru načrtujejo v mestnem avtobusnem prometu. V mariborskem proračunu je letos za posodobitev Marpromovih avtobusov na voljo 1 milijon evrov. Z letošnjim koncem leta predvidevamo 23 vozil. Mi bomo strategijo, katera vozila, na katere energent sprejeli v naslednjih 2-3 mesecih, katerega upamo, da bo potrdil tudi mestni svet. V naslednjih 3 letih bodo z novimi nadomestili 5 avtobusov vsako leto. O energentu se še odločajo, vsekakor pa bodo zaradi smotrnosti izbrali 2. Do septembra bodo za potnike preurejali in spreminjali lokacije postajališč. Na nekaterih bodo napovedovali točnost avtobusov, z avtobusno vozovnico pa omogočili vstop tudi v nekatere druge objekte. V načrtu pa imajo še, da bi določene odhode enostavno zbrisali, se pravi, to predvsem jutranje odhode ob 4. uri in bi te kilometre, ki bi jih na eni strani prihlanili, koristili za povečanje frekvence v Konicah. Avtobuse bodo najeli, ne pa kupili, saj bodo s tem predvsem manjši stroški. Price to the market is comparable, that means we talk about one level here, whereas if we sell our electric buses, we offer solutions to, for example, rent or lease the battery pack, which enables the buyer to save on liquidity, on resources. Zelo tihi je, sploh pri semaforjih, se sploh ne čuti, da si na avtobusu. Kot tramvaj. Zelo vredo in čas bo, leta bo povedla, koliko on vreden. Vse skupaj pa naj ne bi podražilo vozovnic. Glede na to, da je gondola, ki vozi na Mariborsko Pohorje, velik strošek za koncesionarja izvajanja javne službe, Športni center Pohorje, ki je tudi sicer v finančnih težavah, smo preverili namige, da naj bi koncesijo prevzel ponudnik mestnega potniškega prevoza Marprom. Po besedah direktorja takšne ponudbe še niso prejeli, bi pa upravljanje gondole z veseljem prevzeli, saj naj bi bila del mestnega potniškega prometa. To je zdaj moje osebno mišljenje in tudi to ni stališče Marproma. Prvo gondolo je zgradil v Mariboru Certus in je z njo tudi upravljal. In je, gondola je podaljšana linija številka 6. Težave mariborske tovarne zdravil Marifarm, ki se otepa z večmilijonsko izgubo, pa se nadaljujejo. Potem, ko so delavcem vendarle zamudo izplačali februarske plače, se zdaj z novo kreditno banko dogovarjajo za reprogramiranje kredita v višini 28 milijonov evrov, ki ga je Marifarm najela za gradnjo nove tovarne. Danes so tako na banki potekali pogovori, na katerih so bili ob predstavnikih Marifarma tudi člani ožje ekipe novega župana Andreja Fištravca. Porazni poslovni rezultati farmacevtskega podjetja Marifarm, ki je v posrednji večinski lasti mestne občine Maribor, v zadnjem času dviguje veliko prahu. Kako tudi ne, ko pa podjetje vse od odprtja izgubo samo še kopiči. Več kot 36 milijonov evrov vredna naložba naj bi pomenila nov menik v farmacevtski dejavnosti mariborskih lekarn. Zdaj pa se vse bolj izkazuje, da gre ne le za politično kupčkanje, ampak tudi za naložbo, ki vse bolj tone. Po novem občinskem odloku pa se bodo s to nasedlo naložbo ob mariborski ukvarjalo še 5 sosednjih občin, ki bodo na novo postavili svet javnega zavoda lekarn. S tem, ko bo postalo kadrovanje v podjetjih strokovno, bo se tudi to pokazalo na učinkih in na delovanju podjetij. Razmere v podjetju z okoli 100 zaposlenimi pa so celo toliko alarmantne, da utegne Marifarm doleteti insolventnost, če se poslovanje korenito ne izboljša. Tudi zato bo potrebno doseči dogovor o podaljšanju moratorija na odplačilo za padle glavnice in ročno vračila za okoli 28 milijonov evrov. Jaz mislim, da glede na to, da je Mariborska občina in javna podjetja Mariborske občine, da smo dolgoletni komitenti nove KBM, da se tu odpira eno čisto praktično polje sodelovanja, partnerskega sodelovanja med mestno občino, javnimi podjetji in novo KBM, ker bomo kot partneri pomagali razreševati v tem konkretnem problemu, vprašanju problem Marifarma.
a najbrž brez strateškega partnerja ne bo šlo. Vprašanje pa je, kdo bi bil pripravljen vlagati v tovarno, kjer lastna proizvodna generikov sploh ni zaživela. Kolikor je sicer vreden Marifarm, pa naj bi pokazalo poročilo najetih cenilcev konec meseca. Včeraj pa je bila druga javna dražba gradu Borl na obronki Haloz, ki je že nekaj let prepuščen propadanju. Zanje država zahtevala 1,9 milijona evrov, a kupcev spet ni bilo. Na prvi februarski dražbi je država grad prodajala za 2,3 milijona evrov. Vlada se je v četrtek seznanila z oceno stanja državnega proračuna. Ker je dokument označen za interno, premijerka Alenka Bratušek o konkretnih številkah ne more govoriti, je pa danes na tiskovni konferenci razkrila, da je stanje, ki ga je njena vlada podedovala od Janševe vlade, daleč od dobrega. Bratuškova razmišlja, da bi s proračunskimi številkami seznanila tudi državni zbor, saj da je razhajan tako na prihodkovni kot odhodkovni strani zelo veliko. Po vsej verjetnosti bo potreben rebalans proračuna, ocenjuje predsednica vlade. Po zadnjih dostopnih podatkih finančnega ministrstva je proračunski primankljaj do konca februarja znašal že 487 milijonov evrov, kar je skoraj polovica načrtovanega za celo leto. Vlada bo v kratkem, predvidoma v 14 dneh, v državni zbor poslala tudi predlog za privatizacijo enega ali dveh večjih državnih podjetij, še napoveduje Bratuškova. V Dublinu so se na neformalnem zasedanju sešli finančni ministri članic območja evra. Kot je ob prihodu poudaril šef evroskupine Dijsselbloem, Slovenija danes ni na dnevnem redu. Glavne teme zasedanja evroskupine so sicer bile program pomoči za Cipr, podaljšanje ročnosti posojil za Portugalsko in Irsko ter neposredna pomoč bankam iz Evropskega mehanizma za stabilnost. Da razprave o Sloveniji na današnjem zasedanju ni bilo pričakovati, so že v sredo v Bruslju povedali viri pri evroskupini, ki so pojasnili, da bo novi slovenski minister Uroš Čufer kolegom le predstavil načrt nove vlade. Je pa razprava o Sloveniji pričakovati ob robu zasedan. Čufer bo imel namreč drevi v Dublinu sestanek z najvišjimi predstavniki evroskupine, Evropske centralne banke, Evropskega mehanizma za stabilnost in Evropske komisije. Danes v veljavo stopa reforma trga dela, ki vključuje zakon o delovnih razmerjih in novelo zakona o urejanju trga dela. Na področju zmanjšanja razlik na trgu dela reforma omejuje sklepanje pogodb za določen čas in agencijsko delo. Prinaša tudi več ukrepov za zaščito zaposlenih in uvaja minimalno zaščito za ekonomsko odvisne delavce, med katerimi so zlasti novinarji in umetniki. Sistema denarnih nadomestil za brezposelne ne spreminja. Za povečanje prožnosti poenostavlja postopke zaposlovanja in odpuščanja ter uvaja začasna dela za upokojence. V luči znižanja stroškov delodajalcev znižuje odpravnine in skrajšuje odpovedne roke, med tem, ko plačan odmor za malico in dodatek za delovno dobo ostajata. V mariborskem nakupovalnem centru Europark danes in jutri vabi festival turizma. Na stojnicah se predstavljajo turistična društva in drugi s turizmom povezani ponudniki iz Maribora in okolice. Prireditev bo popestril tudi bogat spremljevalni program z degustacijami, delavnicami, nastopi ljudskih pevcev in folklornih skupin. Oboroženi s promocijskim materialom, domačim borovničecem in sadnim kruhom so ribničani predstavljali lepote svojih krajev. Kot pravijo, je najboljši način za to od ust do ust. Čeprav smo vsi na internetu in smo mogoče bolj tehnološko, zdaj vsi in mladina bolj usmerjeni v to smer, jaz mislim, da je še kar dobro, da gremo od ust do ust, pa da gremo mi na take predstavitve, kot je danes tu v Mariboru. In ker v turizmu brez kulinaričnih dobrot ne gre, so za nje poskrbeli dijaki srednje gostinske šole. Vedno gredo no, skupaj in turizem, torej z kulinariko, s posebnostmi neke dežele, ne. Vemo, da vsa čustva grejo skozi brbončice, ali te ali one. Ne. Zelo vredo, tako malo spoznamo kraje, kulinariko tam, gostinstvo, srednja šola ima zelo dobre stvari. Okay. Vse okoli nas, blizu nas, daleč stran od nas, kje hočete, vse posodite polno lepot. Samo jih treba obiskati. Ne. Prav zato je zelo pomembno, da se s turistično ponudbo predstavimo najprej doma. V tujini definitivno sodelujemo za to vrstno promocijo, kot je danes tukaj, v malo širši obliki in seveda nagovarjamo ciljno publiko, da si ogleda naše mesto in da doživi tisto, kar imamo tukaj ponuditi. Lani so sicer največ prenočitev imeli hoteli v Mariboru in bližnji okolici. Strategija turizma do leta 2020 pa je, da pospešijo razvoj turističnih kmetij in prav tu povečajo število prenočitvenih zmogljivosti.
Mariborsko študentsko društvo Erasmus Student Network je tedni gostitelj letne generalne skupščine, ki je največji in najpomembnejši mednarodni dogodek te organizacije. Udeležuje se ga 600 mladih iz vse Evrope. Konferenca so popestrili številni spremljevalni programi za tiste, ki želijo oditi v tujino, pa ne vedo kako, in tiste, ki skrbi kariera, so pod geslom Zbudi se, najdi se, aktiviraj se, pripravili Jagel Day oziroma dan priložnosti, v okviru katerega je potekal UNICEF, največji tovrstni sejem v Evropi. Na njem se je predstavilo več kot 400 univerz iz 36 evropskih držav. Our vision is the enrichment of society through international students. This is what we work on every day. And this is what we believe in. We help students with all the big and small needs when they arrive, enrich their stay with social activities and facilitate their integration into the local society. Our annual meeting will give our most motivated and engaged members the possibility to share best practices and decide on the future of our network. V alternativnem razstavnem prostoru umetnostne galerije Maribor, 11. nadstropju mestnega hotela Slavija, pa so sinoči odprli razstavo z naslovom Samo za moje oči. Predstavljena so dela iz zasebne zbirke VJP slovenskega zbiratelja, ki tako prvič javno predstavlja 80 umetniških del sodobnih likovnih umetnikov in oblikovalcev z različnih koncev sveta. Razstava bo na ogled do sredine maja. Zbirka VJP slovenskega zbiratelja arhitekta Vasa Jeperoviča obsega več kot 150 del umetnikov iz Evrope, ZDA, Južne Amerike in Azije. Gre za sodobna dela od 70-ih let prejšnjega stoletja dalje, za neokonceptualno intelektualno umetnost, kjer zbiratelja zanima ideja bolj kot podoba. To je v bistvu na nek način neka akumulacija predmetov, katera me spremlja skozi življenje. Neka slika mojega življenja, dela mojega življenja v zadnjih 20 let. Zasebne zbirke redko zaidejo v okvir javnih predstavitev. Tokrat umetnostna galerija Maribor v alternativnem prostoru hotelske zgradbe prvič predstavlja zasebno zbirko, v kateri so tudi imena sodobne umetnosti, kot so Britanci Bob in Roberta Smith, David Byrne, Chris Martin. Izpostavimo pa lahko svetovno zvezdo iz Nemčije, to je Martin Kippenberger, zdaj že pokojen, enfant terrible nemške vizualne umetnosti, predvsem v 90-ih, v začetku 21. stoletja. To je zbirka zasebnega zbiratelja, ki skozi ta nabor tudi izkazuje neke svoje obsesije, se pravi to, kaj njega v sodobni, kar je izključno sodobna umetnost, privlači. Razstava odpira zanimiva vprašanja sodobne umetnosti v kontekstu umetnostnega trga in zbiranja umetnosti. Predvsem že v naslovu Samo za moje oči poudarja bistvo zbiranja umetnosti. Gre za svobodo in intimnost osebnega okusa, užitka in zabave. Pred našima najboljšima ženskima odbojkarskima ekipama je le še zaključno dejanje, finale državnega prvenstva. Jutri bomo na prvi tekmi videli, katera ekipa je bolje izkoristila 14-dnevni premor, v katerem je kadetska reprezentanca Slovenije igrala na evropskem prvenstvu in v Črni gori osvojila 6. mesto. Branilke naslova državnih prvakinj so premor izkoristile za nekaj dnevne priprave v Srbiji, kjer so odigrale 3 tekme. Ob tem so minule dni obnavljale fizično moč, saj sezona traja že kar nekaj časa. Temo reči, da smo predvsem izkoristili zdaj na fizični podlagi, torej zdaj dosti delamo na fizično pripravljenosti, zato nam tudi te tekme zraven zelo fajn pridejo, zato da vseeno ostanemo v tem ritmu tekem, da ne pozabimo svojo igralsko ekipo. Z odvijanjem sezone so lahko v Braniku zadovoljni. Res je, da niso osvojili pokalnega tekmovanja, a so igralke zablestele v srednjeevropski ligi. Osvojile so prvo mesto, za povrh pa so v polfinalu premagale ravno Kamničanke. Mogoče smo mi malo v psihični prednosti, ampak po drugi strani pa nas tudi to lahko vrže malo stira, da ne bi pričakovali, da bo zdaj že šlo pa vse samo od sebe, ker sigurno bo potem nasprotna ekipa sigurno dobro pripravljena, na nas boljše mogoče, kot pa je bila zdaj na polfinalu Interlige. Na papirju je prednost Kalcita v dvorani. Ker so si Kamničanke priigrale prvo pozicijo v končnici državnega prvenstva, bodo doma igrale prvo, tretjo in morebitno peto tekmo. Mislim, da bi bilo sjajno, ako bi otvorili uopšte to igranje finala sa pobedom, da bi nam dalo jednu veliku psihičku prednost, pogotovo ako pobedimo kod njih tamo na strani, ali vidjet ćemo naravno i ako izgubimo nećemo se predavati posle prve utakmice. Tok dogodkov bo pokazal, ali bo ključna za razplet že jutrišnja tekma, s katero bodo pričeli ob 20. uri v Kamniku.
V drugo se bosta ekipi pomirili v četrtek ob 17. uri v Mariboru. V nedeljo, tri dni kasneje, bo naslednja tekma v Kamniku, to pot ob 18. uri. Ruski predsednik Vladimir Putin je danes napovedal, da bo Rusija v prihodnjih 7 letih namenila 39 milijard evrov za razvoj svojega vesoljskega programa. S tem želi ohraniti status vesoljske velesile. Projekt bo vključeval tudi izgradnjo kozmodroma v vostočni v ruski regiji Amur, odkoder naj bi v vesolje pošiljali plovila s človeško posadko. Sedaj pa v Južno Korejo. Ameriški državni sekretar John Kerry je v Seulu dejal, da mednarodna skupnost ne bo sprejela Severne Koreje kot jedrske sile in da bodo Združene države Amerike branile svoje azijske zaveznice v primeru napada. Dodal je, da se je Washington pripravljen pogajati, vendarle pod pogojem, če se Severna Koreja odpove jedrskemu programu. Okoli 74 tisoč malicev, ki so se zaradi spopadov in etničnih trenj zatekli v Mauretansko puščavo, nujno potrebuje dodatno pomoč, saj je trenutna humanitarna pomoč v taborišču Mbera nezadostna, je opozorila organizacija Zdravniki brez meja. Primankuje jim osnovnih potrebščin in vode. Begunci dobijo dnevno v povprečju 11 litrov vode, za kuhanje, pitje in osebno higieno pa bi jih potrebovali najmanj 20. Po podatkih Združenih narodov je po lanskem državnem udaru svoje domove zapustilo okoli 440 tisoč malicev. Od teh jih je 170 tisoč v glavnem pobegnilo v sosedne države, Burkino Faso, Mauretanijo in Nigerijo. Tožilstvo v Hanovru bo zaradi korupcije vložilo obtožnico proti bivšemu nemškemu predsedniku Christianu Wulfu. Wulf, ki je lani odstopil pod težo obtožb o korupciji, je osumljen, da je prejel podkupnino v obliki plačila hotelskega računa. Tožilstvo je sicer Wulfu ponudilo, da bi v zameno za plačilo 20 tisoč evrov ustavilo kazenski pregon proti njemu, a ta ponudbe ni sprejel, saj bo na sodišču dokazal nedolžnost. Četrti studijski album z naslovom Little French Songs nekdanje francoske prve dame Bruni Sarkozy se je teden dni po izidu uvrstil na drugo mesto francoskih glasbenih lestvic. V manj kot tednu dni od izida so prodali skoraj 19 tisoč izvodov, beležijo pa tudi 3800 prenosov albuma svetovnega spleta. Veliko pozornosti je vzbudila pesem, ki naj bi po navedbah francoskih medijev govorila o francoskem predsedniku Françoisu Hollandu. Poglejmo še, kaj nam prinaša vreme. Jutri dopoldne bodo padavine od severa ponehale, delno se bo zjasnilo. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 6, najvišje dnevne od 14 do 20 stopinj Celzija. V nedeljo in ponedeljek bo po večini jasno in toplo. Prijetni pomladni dnevi torej vendarle prihajajo v naše kraje. Spoštovani, hvala za pozornost. Jutri ob 18. uri pa vabljeni k ogledu preglednika. Nasvidenje.